Čiščenje zobnega kamna ni modna muha. Svetuje se, da ga opravite enkrat letno. Zakaj? Zobni kamen so bakterije, ki nastanejo iz tega, ker si mi zelo slabo umivamo zobe. Otrdijo in nam povzročajo en cel kup težav. Med drugim krvavijo dlesni, vam imate slab zadah iz ust. Na konc koncev, če to ne odstranjujete, pripelje do paradontalne bolezni in na koncu izpadene zob. To si pa sploh ne želimo. Tretma je hiter, ne boleč. Pri nas v dentoteki stane 70 evrov. Je pa cena odvisna seveda od količine zobnega kamna. Zelo, zelo se trudimo, da je odstranjevanje zobnega kamna čim bolj neboleče. Res si vzamemo čas, strokovno se zauzamemo, da vam je čim lepše, kot je lahko pri ustnem higieniku. Pridružite se znanim osebam, ki hodijo v dentoteko, Uli Furlan, Indiri, ID Sitar in ostalim. Kliknite na spodnji gumbek in se naročite. Prisrčno dobrodošli v dentoteko, pridite po lep in zdrav nasmeh.